Detektor mrtvega kota je nameščen, se pravi, v nepreglednem cestnem odseku nad prometno ogledalo, kjer je mrtvi kot, lahko tudi samostojno. In kadar se vozilo približuje nepreglednemu cestnemu odseku, v primeru, da se mu iz njegove nevidne smeri približuje vozilo, je opozorjen voznik na možnost oziroma nevarnost trka. Zdaj, iz tehničnega vidika smo napravo dovršili. Zdaj še samo na nas, da ozavestimo ljudi, kako stvar deluje in da ponavljamo, da to ni semafor, ampak dodatna pomoč pri vključevanju na prednostne ceste. Kdaj ste pričeli z razvojem? Zdaj se že skoraj to več ne spomnim, mislim, da je okoli 3 leta nazaj, da je prišla ideja na mizo in iz tega naprej smo izhajali pa tudi v laboratorije in tako naprej, da smo se prebili do danes do tle. Kako pri policiji ocenjujete danes predstavljeno novost detektor mrtvega kota? Neke 100% varnosti ni mogoče zagotoviti. Mnogi si želijo, da bi se lahko 100% varnost zagotovilo s tem, da bi bil na vsakem križišču policist, kar je praktično nemogoče. V policiji vsekako podpiramo vse take projekte oziroma stvari, ki lahko že z neko tehniko nadomestijo ta običajni nadzor in pripomorejo k prometni varnosti. In ta naprava je nekaj dodatnega pri opozarjanju udeležencev v cestnem prometu, da se pač jim z ene strani bliža neka nevarnost in jih lahko na to zelo učinkovito tudi opozori. Ta naprava, verjamem, da je zelo dobrodošla za vse tiste primere teh omejenih pogledov ali pa pregledov določene točke na cesti ali pa določene cestne situacije. Teh je v Sloveniji ogromen. Govorimo lahko o prehodih ceste čez železniško progo, o nekih res takih ozkih ulicah, kjer je vse stisnjeno in seveda zaradi tega preglednost omejena, pa tudi na vseh ostalih točkah, kjer prihaja do te res omejene preglednosti oziroma da preglednosti sploh ni. Ogledala so že ena pomoč, vendar ta naprava je še dodatna pomoč, zelo dobrodošla za voznike. Seveda tukaj je potrebno samo še razumeti namen naprave v tej njeni aktivni varnosti in seveda jo upoštevati in nikakor se ne potem zanašati samo na naprave. Kljub vsemu ta naprava služi kot zelo dobrodošla, učinkovita pomoč. Marsikateri šofer se pritožuje, da je število prometnih znakov včasih preveliko. Kako bi to komentirali? Se strinjam. Sploh v preteklosti so se ti prometni znaki postavljali zelo množično. Vendar vem, da vsi ti državni vzdrževalci vsaj imajo nalogo, da pregledajo prometno signalizacijo v prihodnosti in jo že gledajo in da te prometno signalizacijo pač zmanjšajo in da je postavljena tista, ki je dejansko nujno potrebna za neki odsek. V tem primeru, kot ga tle navajam, jaz ne vidim neke dodatne stvari, ki bi motila udeležence cestnega prometa, ampak jih v bistvu opozarja, ker gre za svetlobni moment. V bistvu pomeni, da to pri nekemu zamišljenemu vozniku se zgodi, da ga nekaj zbudi iz tistega razmišljanja in ga opozori, da se nekaj dogaja. Tako da to gre za dejansko, mislim, da nemoteč prometno signalizacijo, je pa lahko pa rešuje življenja. Koliko znaša postavitev enega takšnega bazičnega sistema in ali menite, da je prav strošek tisti, ki omejuje širšo rabo? Jaz mislim, da ne, da strošek ni tisti poglaviten del, ker je naprava iz vidika obstoječih nepodobnih, ampak cestnih naprav zelo konkurenčna. Njena dodana vrednost pa je ogromna, ker je, kot pravim, aktivni prometni znak in v neposrednem trenutku opozarja na možnost trka. Na katerih lokacijah so detektorji že postavljeni? Zdaj sama naprava je postavljena v Celju, Žalcu, Mariboru in pa Radečah. Samo upamo lahko torej, da cena okrog 3000 € za detektor mrtvega kota ne bo preveč za človeško življenje.